je to ključu. Aha, pa zdaj na tablo preseljiv. Tako. Ja. Torej, pred par tedni smo nekako omenili energijski zakon kot, ne vem, kako sem ga takrat motiviral. Mislim, da sem rekel kot mogoče najpomembnejši rezultat v fiziki, ne, tisti prvi zakon termodinamike, smo temu rekli, ki je bil neke vrste samo nadgradnja, če hočete, tistega zakona o ohranitvi energije, ki smo ga poznali iz mehanike. Ne, nadgradnja s tem, da smo še povedali, kaj je to toplota in kaj je notranja energija. Danes si bomo pa pogledali drugi zakon termodinamike, in sicer entropijski zakon, ki je pravzaprav edina zares nova snov, ki jo smo spoznali v toploti. In v tem smislu mogoče najpomembnejši del te toplote. In to nas bo pripeljalo do koncepta entropije, s pomočjo katerega bomo potem lahko diskutirali, ne vem, učinkovitost toplotnih strojev, koliko notranje energije recimo lahko izkoristimo za koristno delo. Tako da dajmo zdaj kar naslov napisati, velik naslov, entropijski zakon. Entropijski zakon bomo zapisali, ne, za začetek se bomo pa povedali par besed o jeziku, ki ga bomo uporabljali. Namreč ena izmed stvari, ki nam jo bo ta entropijski zakon tudi podal, je to, da nekateri procesi tečejo samo v eno smer, to se pravi naprej, ne pa nazaj. Pri čemer mislim naprej v času. Takim procesom, ki tečejo lahko v obe smeri, bomo rekli obrnljivi oziroma reverzibilni v tujki, tistim, ki pa tečejo samo v eno smer, pa irreverzibilni. Zdaj, kaj en, kaj drug, bomo diskutirali, ampak tako za začetek, ponavadi je očitno na prvi pogled, ne, katera je tista pravilna smer teka časa. Pač naše izkustvo je, da ta čas teče vedno naprej, nikoli nazaj. Ne vem, če vam nek film zavrtim, boste takoj ugotovili, da tisti film teče v pravi smeri, to se pravi čas naprej, ali pa v obratni smeri. Zdaj se lahko vprašamo, odkot ta, če hočete, asimetrija. In dajmo si za začetek kar pogledati par konkretnih primerov in za te konkretne primere povedati, ali je ta proces reverzibilen ali irreverzibilen. Namreč bomo videli, v energijskem zakonu bomo eno neenakost napisali, pri čemer bo, ne, enakost veljala za reverzibilne procese, to bo na nek način idealizacija, neenakost pa za irreverzibilne. Tako da dajmo si kar ne, mogoče par primerov skicirati. Recimo, da imamo tako zadevo, odskakovanje žogice od podlage. Skratka, vzamem žogico in potem jo spustim, ne, in potem to odskakuje nekako tako. In zdaj to se lahko nadaljuje. Zdaj, tak proces, ne, je irreverzibilen. Ne, rekli smo, reverzibilen je tisti proces, pri katerem je tako potek naprej v času kot obrnjen proces možen, verjeten. Zdaj, zakaj tako vem, da je to irreverzibilen proces? Zaradi tega, ker sem namenoma narisal, ne, tako kot je realistično, da se ta žogica vedno do malo manjše višine odbije. Skratka, imamo neko disipacijo, ta trk ni popolnoma elastičen, energija se porazgubi, ne, saj vemo kako, ne, ne vem, naloži se v notranjo energijo kot toplota. In ta proces bo vedno tekel v tej smeri, ne. Nikoli ne bomo opazili kroglice, ki bi začela tako odskakovati, ne, vedno više.
Čeprav v duhu ohranitve energije bi to tudi bilo možno. To je tak realističen primer. V idealnem primeru, kadar bi pa ta žogica vedno odskočila do enake začetne višine, kot smo imeli, bi pa to bil reverzibilen proces. In tega bom tukaj zdaj narisal kot drug primer. Če bi pa imeli tako, ne, do iste višine in spet do iste višine in tako naprej, bi pa to bil reverzibilen. Ne, ker če vam nekdo film zavrti ali v tej smeri, ali pa v obratni, v bistvu ne morete povedati, obe smeri bi bili smiselni. Tako da reverzibilni proces je tisti proces, kjer je stavba, ne, tako naprej v času, kot nazaj v času možna. Pri čemer mislimo na makroskopski ravni, bom še to komentiral. Ne, ne mislimo zdaj, da morajo vse, ne vem, molekule tukaj natanko ponoviti skozi iste lege v tej kroglici, ne, ampak samo pač na tej makroskopski ravni. To so dva taka mehanska primera. Dajmo zdaj še en termodinamski primer. C. Si pogledati reverzibilnega procesa. In sicer si pogledamo počasen izotermni stisk plina. Počasen bo pomembno, bom povedal zakaj. Počasen izotermni stisk plina. Dajmo si mogoče kar skicirati. Imamo nek tak cilinder, ki je tukaj zaprt z batom. Okoli je neka okolica, rezervoar, če hočete. Tukaj noter je plin. Zdaj, okolica je povsod okoli. In zdaj na tale bat, in zdaj bomo naredili naslednjo spremembo, skratka, ta bat bomo počasi stisnili. To lahko naredimo tako, recimo, da na ta bat dam eno utež, ki je, ne, čist infinitizimalno večja, kot je potrebno, da je to vse skupaj v ravnovesju, ne, tako da se ta bat v bistvu potem počasi, zelo počasi stiska. Tako da začnemo s tem, ne, potem pa po tem počasnem stiskanju pridemo, ne, po nekaj časa, v bistvu po dolgo časa, ne, imamo pa neko tako situacijo, kjer smo ta plin stisnili na neko manjšo prostorino. Zdaj mogoče to kamero dam tako. Še vedno rezervoar. Pomembno je, da je vse, da sta oba, tako ta plin je na začetku pri temperaturi nič in tudi okolica ima isto temperaturo nič in tudi na koncu bo enako. T nič. To se pravi, tako temperatura plina kot okolice je skozi T nič. Oziroma, če smo res precizni, ne? Zdaj, če je ta utež infinitizimalno večja, kot je potrebno za ravnovesje, ne, potem se bo ta plin v bistvu stisnil in se bo čist mičkeno segrel. Njegova temperatura bo infinitizimalno večja, kot je ta temperatura rezervarja, tako da bo nekaj, ne, toplote v bistvu teklo v tej smeri. Ampak ta pretakanje toplote bo zelo počasno, zaradi tega, ker je vse skupaj, pač bo zelo ta tok, toplotni tok bo infinitizimalen, majhen. Bomo videli, zakaj je to pomembno, da sta obe temperaturi skozi enaki. To bomo videli, ko bomo zapisali entropijo čez 15 minut za idealni plin. Takrat bomo razumeli, zakaj je ta počasnost pomembna. Zdaj, na tej točki pa lahko rečemo, da ta počasnost je pomembna zaradi tega, da se znebimo morebitnih disipacij. Lahko si misli, če bi to hitro stisnili, bi lahko imeli neka trenja in se bi nam energija zgubila, podobno kot se ob tem neidealno prožnem trku zgubi. To je zdaj potek v eni smeri,
Ampak zdaj trdim, ker je to primer reverzibilnega procesa, da je tudi potek v obratni smeri enako možen. Kaj bi bil zdaj potek v obratni smeri? To bi bilo recimo naprej času, nazaj v času bi pa bilo, da bi pač začeli z tem stisnjenim vatom, plinom, isto se skupaj izolirano, tukaj majhna otež, začeli bi pač pri, to je nič, to je nič. In potem bi pa v tem primeru to otež vzeli infinitezimalno lažjo, kot je potrebno za ravnovesje. Tako da se bi v bistvu počasi ta vat dvigoval. In bi potem spet po dolgem času prispeli v tisto začetno stanje, s katerim smo tam začeli. Rezervar, to je nič, to je nič. V tem primeru bi pa s to toploto bilo ravno obratno. Ko se bi ta bat mičkeno dvigno, se bi ta plin infinitezimalno ohladil glede na to okolico in bi potem toplota zelo počasi bi so tekla v obratni smeri. Celotna skupna toplota pretečena od tega začetnega do končnega stanja v obeh primerih bi pa bila enaka. Tako da to bi bil primer reverzibilnega procesa. Ja, se tukaj se bo videlo reverzibilen. Torej, če še enkrat zdaj ponovimo, kaj je v kontekstu termodinamike reverzibilna sprememba, to je sprememba, pri katerih sta oba procesa možna naprej in nazaj in pri obeh gremo skozi enaka ravnovesna stanja. Skratka, imamo serijo ravnovesnih stanj, ker je ta proces počas, imamo pač vmes v nekem ravnovesnem stanju, ko je prostornina samo polovička in je pač vse spet v ravnovesju pri temperaturi. In ker želimo biti v vsakem vmesnem stanju tudi v ravnovesju, je potrebno, da je to vso spreminjanje počasno, tako da damo v bistvu sistemu čas, da ekvilibrira v vsakem vmesnem stanju. Vidimo tudi, da je reverzibilnost samo idealizacija. V realnosti imamo vedno neke disipacije, turbulenco, ki nam povzroči, da nismo čist idealno reverzibilni. Bomo se pa vseeno mi oklepali tega reverzibilne idealizacije, ker nam bo to omogočalo, bomo videli, za reverzibilne spremembe bomo stvari znali zračunati in bomo imeli v enačbah enakost. Za irreverzibilne spremembe bomo pa v smislu, bomo videli kako, bomo pa v bistvu vedno na slabšem in bomo samo neenakost lahko zapisali. Recimo, ko bomo govorili o toplotnih strojih, bomo imeli nek idealni reverzibilni Carnotov stroj, bomo rekli, ki bo imel maksimalno možno učinkovitost. Zdaj v praksi pa imamo opravka z nekim vsaj mičkeno irreverzibilnim procesom in potem je učinkovitost kvečjemu manjša kot tista idealna, maksimalna Carnotova učinkovitost. Tako da reverzibilni je tipično samo idealizacija. Je idealizacija, pač rekli smo, pač ni nobene disipacije, nakratko, ni disipacije. Ampak vse tega smo fizike navajeni, itak vedno vse idealiziramo. Ok, zdaj na tej točki skratka imamo ta dva, bom rekel, pomembna koncepta, če jo počrtam pač na eni strani irreverzibilnost, na drugi strani reverzibilnost. Lahko se človek vpraša, odkot sploh ta asimetrija, da eni procesi lahko potekajo v obe smeri, eni pa samo v eno smer. Ekstremni primer irreverzibilnega procesa bi bil recimo, če bi spustili kos gline na tla,
padal in se potem deformiral in prilepil na tleh. To je tipično irreverzibilen. Tako z glina nikoli ne bo skočil nazaj navzgor. Čeprav v principu energijsko je pač možno, ne? Lahko se bi te vse molekule tukaj, ki migetajo znotraj kosa gline, ne, naenkrat odločil, da bo vse v isto smer začele šibati in bi pač ta kipa gline skočila na vrh. To bi še vse bilo v skladu z ohranitvijo energije. Ampak to se nikoli ne zgodi. Oziroma, če smo natančni, verjetnost, da se kaj takega zgodi, je eksponentno majhna, ne, v število prostostnih stopenj, število delcev, ki jih imamo, in ker je to število delcev reda Avogadrovo število, 10 na ne vem kaj, 26, ne, v enem kilogramu, je pač ta verjetnost nič. Ne. V celotni zgodovini vesolja se pač to nikoli ne zgodi. In ja, na videz imamo opravka s paradoksom. Zakaj s paradoksom? Ker na mikroskopski ravni, Newtonov zakon, če hočete drugi Newtonov zakon, F je M krat A, je čist simetričen glede na obrat časa. Nekaj zamislimo simetričen obrat časa. Če imam dve krogli, biljardni krogli, ki tako trčita in se potem tako odbijeta, je enako verjetno tudi obratni proces. Ne? Pač, če tem vsem kroglam jaz hitrosti obrnem, ne, bom pač šel v bistvu v obratni smeri, po času nazaj. In temu rečemo paradoks i, paradoks irreverzibilnosti. Paradoks irreverzibilnosti. Torej, kaj je za paradoks? Ne, mikroskopske enačbe gibanja so reverzibilne. Enačbe gibanja, recimo Newtonov zakon, so reverzibilne. Tako da se upravičeno, to včasih temu rečemo Loš-Mitov paradoks, ker je on prvič to nekako se prašal oziroma izpostavil ta navidezen paradoks. Loš-Mit je bil tudi tisti prvi, ki je v bistvu Avogadrovo število, bom rekel, izmero, če hočete, oziroma neko zelo sorodno stvar. Tako da Avogadrov v bistvu ni bil prvi, ne, ampak se pa v stvari se imenuje po tistem, ki je bil zadnji, ne prvi. Loš-Mitov paradoks, ne, skratka zdaj, če mogoče zasliko ilustrujemo, če imamo dve biljardne krogle, ne, ki trčita in se potem odbijeta, ne, ta tako navzgor, ta pa tako navzdol, ne, to je ena možna. Drug možen scenarij, ne, bi pa bil pač, da ti dve krogli iz te strani prišibata, ne, časovno obrnjen scenarij, ne, skratka tu se odbijeta tako, ne, tukaj pa zdaj prišibata in se tukaj odbijeta in gre ta, ne, tako. Oba dva ta procesa sta čist, ne, po mikroskopskih enačbah Newtonovem zakonu, enako verjetna, mislim, oziroma, oba sta verjetna. Odkot dobimo ta navidec zlom te reverzibilnosti in posledično tudi, temu reče včasih, časovna puščica, arrow of time, ne, čas teče v eni smeri, kljub temu, da so mikroskopske enačbe reverzibilne. No, odgovor je sledeč. Zdaj, če ostanemo pri termodinamiki. Prvič, v termodinamiki opazujemo samo neke makroskopske količine, termodinamske količine, ne vem, temperatura, tlak, prostornina in tako naprej. Ne pa vseh teh mikroskopskih enačb. Ne enač, mikroskopskih prostostnih stopenj. Skratka, ne opazujem za jaz, ne, hitrost in lek vseh atomov, ki se stalo ti dve biljardne krogli, ampak samo makroskopsko, ne vem, lego težišča obeh krogli. In to simetrijo na obrat časa nam zlomijo v bistvu začetni pogoji. To se pravi, konkretna evolucija sistema je določena, ja, prvič z enačbami gibanja, ne, z zakoni, in seveda z začetnim pogojem, ki ga zberemo. Za dan začetnimi pogojmi lahko integriramo te enačbe gibanja in poiščemo orbite. In kot bomo videli, so ti začetni pogoji taki, da so specialni in nam potem preferirajo vedno tako obnašanje, ne pa obratno. Bomo na enem primeru konkretnem čez, ja, no, pravzaprav ne vem, čez 5-10 minut to eksplicitno ponazorili. Tako da na tej točki samo rečemo, začetni pogoji so tisti, ki zlomijo to reverzibilnost.
začetni pogoji so, bom narekel, vajo dal posebni, ne, skratka niso tipični v tem smislu, oziroma ja, no, so posebni in zlomijo simetrijo na obrat časa. Simetrija na obrat časa, pa če rečemo temu, ne, mikroskopski reverzibilnosti enačb gibanja. Kako vprašanje doma ali tukaj? No, mogoče zdaj, da ne bo čist v zraku, mogoče bom že na tej, bom že kar tukaj. Ta primer saj narisal pa skiciral, komentiral ga bom pa malo kasneje. Recimo, ne, kaj za mislim, začetni pogoji so posebni. Spomnimo se na tisti eksperiment, ki smo ga naredili, ne vem, ali je bilo, no, pač razpenjanje plina v vakum. In smo pač videli, da se temperatura ni spremenila. In tukaj skoraj pisal. Ta poskus bomo še kot rečeno bolj podrobne komentirali. Kaj smo imeli? Ne? Recimo imamo tole, izolirano posodo. In smo imeli predelno steno. Na začetku je bil plin samo v eni polovici. Potem smo pa to steno razbili. Dobro, tam sem jaz samo ventil odprl. In se je plin prosto razširil v celotno prostorino. Torej razpenjanje v vakum. V pač idealnega plina, ne, v vakum. Temu smo rekli pač Joule-ov free expansion experiment v angleščini ali pa Guy-Lussac-ov ali pa Sternad mu pravi Hirnov poskus. Zdaj, a je tak eksperiment reverzibilen ali irreverzibilen? Pač glede na to, kar smo tukaj povedali. Kaj bi zarekli? Pač razmislite samo, ne, a je obratna situacija verjetna ali pa možna. Ne. Kaj, a lahko kdaj opazimo, da bo v bistvu, ne, da bomo imeli obratno situacijo? Zdaj, če vas ta stena tukaj moti, lahko si pač mislite, da nekako, ne, jaz na roko, ne, pač vse molekule zberem na začetku tukaj, potem jih pa jim rečem cuk, ne, štart, pa vse začnejo šibati v vse smeri. Ne. Tako da v bistvu stena je, če hočete, irelevantna. A je zdaj obratna, ne, a je potek v tej smeri možen, se bo zgodil kdaj? Ne, ne. Skratka, nikoli, ali pa, ne, za vse praktične namene nikoli, po tem, ko smo enkrat plin razširili v celotno prostorino, se ne bo zgodilo, da bi se vse molekule magično na eni strani zbrali. Ne, ker je teh molekul 10 na 26 in se pač to nikoli ne bo zgodilo. Oziroma, verjetno zato je zelo, zelo, zelo majhno. In v termodinamski limiti, ki nas zanima, spomnite se prvo uro, ta termodinamika, ki jo diskutiramo, toplota, vedno velja v termodinamski limiti, v veliki sistemi, torej število delcev proti neskončnosti. V ne, matematičnem smislu, v tej termodinamski limiti, je pa ta verjetnost za obratni proces res nič. Tako da to je primer irreverzibilnega procesa. In kaj zamislim s tem, da so začetni pogoji posebni? Ne, to irreverzibilno zdaj lahko čist statistično, z verjetnostjo razumemo. Jaz sem pač pripravil tak specialni začetni pogoj, ker so vse molekule v eni polovici. In zdaj, če bi kar predpostavili, da so vse možne konfiguracije molekule enako verjetne, potem, ko jih pač spustim iz štartnih vrat, ne, kar v bistvu dejansko je tudi res, potem, ne, je eksponentno več možnih konfiguracij, kjer bojo te molekule razporejene v celotni prostorini, kot pa tistih konfiguracij, kjer bi vse bile v eni polovici. Tako da čist verjetnostjo je veliko, z verjetnostnega stališča je veliko verjetneje, da bomo imeli tako situacijo, kot pa obratno.
In eno razumevanje tega entropijskega zakona, ki ga bomo napisali, čist tak vrednostni pristop. Ok, zdaj, če se vrnemo sem, ne, k kvantitativnemu opisu tega poskusa se bomo še tudi vrnili, ampak zdaj bomo pa rekli, aha, zdaj, skratka, imamo neko smer toka časa in to se da tudi kvantificirati. Skratka, izkaže se, to bomo zdaj mi na idealnem plinu spet pokazali, da obstaja neka količina, rečemo je entropija, obstaja, ne, količina, entropijo bomo označili z S-om, ki je funkcija stanja, recimo T in V, torej ki je funkcija stanja, to je zdaj pomembno, da je funkcija stanja, skratka, podobno kot je notranja energija funkcija stanja, je tudi entropija funkcija stanja. Če mi nekdo pove ta dva parametra, jaz lahko izračunam, povem, koliko ima ta sistem v takem in takem stanju entropije, recimo idealni plin. Medtem ko delo in toplota pa se spomnite, nista funkcija stanja, sta odvisni, kako pridemo do tistega stanja. Ok, obstaja taka količina, ki je funkcija stanja, ne, in velja, da ta funkcija za zaprt sistem vedno narašča s časom. To bom kar zanačbo napisal, delta S, sprememba entropije, je vedno večja ali enaka nič za zaprt sistem. Enakost velja, če je proces reverzibiln, neenakost pa, če je irreverzibiln. Zdaj si bomo pogledali par primerov, da bomo malo boljše razumeli, potem pa tudi dejansko to funkcijo zapisali. Tako da ne, če za nek sistem poznamo to magično entropijo, potem lahko v bistvu iz te entropije povemo, kaj je smer časa naprej, skratka, kaj je tista prava smer, kaj pa obratna smer, ne. Smer časa naprej bo tista smer, v kateri bo entropija naraščala. Recimo za ta primer, ko ga bomo poračunali, bomo videli, da entropija, ne, dejansko narašča za časom. Skratka, v končnem stanju bo večja, kot pa v začetnem stanju. Mogoče zdaj kar... to je bilo zdaj, bom rekel, tak uvod, da smo se spoznali s tem pojmom reverzibilnosti, zdaj se pa kar pogledamo, oziroma poiščimo to funkcijo za najenostavnejši sistem, ki ga skos in skos vedno znova obravnavamo, in sicer idealni plin. Tako da dajmo naslov entropija. Zdaj bom to z eno črto počrtal in začeli bomo z idealnim plinom. To se pravi idealni plin. Kaj bi zaradi, ne, radi bi pač to funkcijo našo magično, skrivnostno poiskali. Skratka, iščemo neko funkcijo stanja, ki bo imela tako lastnost. Ups. Torej, da bo za, ne, zdaj malo imamo že občutka, kaj je irreverzibilno, kaj pa reverzibilno, skratka, da bo za irreverzibilne procese naraščala. Ok, dajmo tako začeti. Začeli bomo z energijskim zakonom. Sprememba notranje energije je... To bom zdaj te dž-je spet eksplicitno pisal, da nas spomnim, da to niso, kaj je popolni diferencial, kar pa ni popolni diferencial. Dž-q plus, dobro zdaj, dž-a, zdaj d diferencial toplote bom izrazil, ko
je DVN, za idealni plin, vemo, DVN je MCV delta T, vedno, ne glede na to, kako spremembo delamo. Tako da bom to kar pisal, MCV dt minus dA, ne, kar sem dal na drugo stran, dA je minus PDV, to se pravi minus minus imam plus PDV. Se strinjate. Ne, zdaj sem samo dekusen izrazil. Zdaj tu pa nisem, skratka tu je pa D, nisem teh J-ev pisal. Ok, zdaj prvi člen bom prepisal. DT. P bom pa izrazil s plinsko enačbo. To je plus. Kaj zdaj P? P je ne, masa deljeno z molsko maso krat R krat T deljeno z V pa še krat ta DV. Skratka to ne, je zdaj iz plinske enačbe sem izrazil P. Nekaj takega smo vsaj dvakrat že uporabili. Recimo, ko smo izpeljali povezavo med CP-jem in CV-jem, smo imeli podobno zadevo na tabli. In tudi, ko smo si adiabato prejšnji teden pogledali, smo imeli tudi podoben izraz na tabli. Tako da nič pretresljivo novega. Ja, no in zdaj, če komentiram spet še te J-je versus D-ji, ne? Ko pišem D, recimo pri notranji energiji, to pomeni, da je to popolni diferencial in je notranja energija funkcija stanja, enolična funkcija stanja. Če pa pišem D, pa to pomeni, da Q ni popolni diferencial. Skratka, ne morem reči, ne, neka snov ima toliko pa toliko toplote, zaradi tega, ker to, koliko, če hočete toplote, je odvisno od poti, po kateri pridem v tisto stanje. In zdaj na desni strani, če to je leva stran, ta Q, diferencial toplote. Kaj imamo na desni strani? Zdaj na desni strani prvi člen je v bistvu že nekako popolni diferencial, ne, ker je za idealni plin je CV samo konstanta, tisti 3 polovice R deljeno z M recimo. Ta drug člen pa ni popolni diferencial, zaradi tega, ker imam tukaj ne, DV deljeno z V, skratka nekaj, kar je odvisno samo od V, ampak potem še imam pa tale T, ki mi dela zmedo tukaj. Ne, ker T je tudi implicitno odvisno od V, če hočete. Ne. Če bom V spreminjal, se bo tudi T spreminjal splošno. Da bom pa zdaj na desni strani dobil nekaj, kar bo manifestno popolni diferencial, bom pa, kaj bom naredil? Ja, tega T-ja se bom znebil. S tem T-jem bom delil levo in desno stran enačbe. Tako da bom pisal diferencial Q-ja deljeno s temperaturo je torej MCV dT deljeno s T plus M, to bom pa zapisal R deljeno z N, krat DV deljeno z V. Aha, kaj pa zdaj lahko rečem? Zdaj pa imam na desni strani sta pa oba dva člena popolna diferenciala. Ne, kaj? Prvi člen je diferencial logaritma T, drug člen je pa diferencial logaritma V. Tako da me zdaj to napelje na misel, vsaj za idealni plin je tako, ne, da je v bistvu ta desna stran popolni diferencial. Popolni diferencial. Kaj zdaj pomeni popolni diferencial? To pač pomeni, da lahko v bistvu jaz poiščem neko funkcijo, ne, termodinamskih spremenljivk, če hočete T in V, katere diferencial je ta desna stran. Izkaže se, da tako, kot sem to napisal, je ta funkcija natanko entropija. Tako da to, kar imam zdaj na desni, ni nič drugo kot diferencial entropije za idealni plin. In potem bom bolj splošno rekel, se mogoče pa podobni izraz, ne, da je dq deljeno z t, enako diferencialno entropije velja za poljubno snov in odgovor je ja, res, tako da bom zdaj splošno čist napisal, ne, to me zdaj nekako motivira, da čist na splošno napišem. Ne, za poljubno snov bo diferencial entropije s ds d, ne dž, ne, ker je entropija enolična funkcija stanja in je torej to popoln diferencial, je enako diferencialo Q-ja, dq deljeno z t. In to je, to bom zdaj počrtal, to je nekako osnovna enačba. Ki velja, zdaj če naredimo
Torej, reverzibilna sprememba, za reverzibilno spremembo. V naslednji vrstici bomo pač v bistvu za idealni plin na podlagi tega zračunali izraz za entropijo. Kako mi za ta, to je za v bistvu diferencialni izraz, kako mi to pomaga, da poiščem entropijo za neko konkretno snov, recimo idealni plin. Ja, vzamem si neko referenčno stanje, ne vem, idealni plin pri nekem tlaku, neki temperaturi, ali pa ne, neki prostornini na nekem tlaku, in potem glede na to referenčno stanje, jaz lahko to spremembo integriram in poiščem, kolikšna je entropija, glede na to referenčno stanje v nekem poljubnem drugem stanju. In ker je to popoln diferencial, končni rezultat nič ni odvisno od poti. Skratka, kako za jaz to spremembo naredim do končnega stanja, ampak samo od vrednostnih spremenljivk, V-ja in T-ja za idealni plin, v tem končnem stanju. In na desni strani, če zdaj še desno stran komentiram, to se pravi, sam DQ ni funkcija stanja, je odvisno od poti, po kateri grem. Če pa zdaj ta DQ delim z T-jem, potem pa ta kvocient pa ni več odvisno od poti. To se pravi, integral tega kvocienta pa ni več odvisno od poti. Tako da ne, to deljenje s T-jem, ki se zdi nekako tako... Majhna sprememba je v bistvu ključna za to. Dajmo si mogoče zdaj kar... ja, mogoče 50 minut še imamo. Ilustrirati to na nekaj konkretnih primerih. Kje imamo zagovo? Torej, poglejmo, zdaj, pač, kaj bi zaradi, ne? Zdaj bi radi nekako preverili, da je ta zadeva, ki sem jaz ne, tu, če hočete, postuliral, da res ustreza temu, kar za entropijo pričakujemo. Da bo, da se bo povečevala za časom za irreverzibilne procese in da bo na drugi strani konstantna, neodvisna od časa za reverzibilne. To si dajmo na par primerih ilustrirati, da je to res. Zdaj še kamero za te, ki ste doma. Zdaj ena, dva, prvi bo za idealni plin, drug pa ne za plin. Tako da mogoče dajmo kar tako idealni plin. In znotraj idealnega plina bomo v bistvu dva primera si pogledali. Zdaj, idealni plin lahko kar tam smo napisali, ne? Imamo tisti DQ po DT. In zdaj, če bom, in desna strani je torej DS. Zdaj, skratka, to je DS, kot vidimo desna stran. In to zdaj samo integriram in dobim izraz za entropijo. Ne, tako da, če to desno stran integriram, torej vidimo kaj? Da je entropija kot funkcija T-ja in V-ja. Je torej, ne, če hočete, je integral tega. In če desno stran integriram, je to čemu enako? To, kar sem že pač prej rekel, m krat c v krat logaritem T. Zdaj, ne vem, zdaj, če hočete nek določen integral, recimo od nekega referenčnega stanja 1 do poljubnega končnega stanja 2, bom imel tukaj prvi člen je T, ne, T2 deljeno s T1 plus masa R deljeno z M krat logaritem V2 deljeno z V1. To je zdaj izraz za entropijo idealnega plina. Pri poljubnem T-ju in pri poljubnem V-ju. Kaj si izberemo za referenčno? Stanje 1 je pa vseeno,
ker bo na koncu, kot bomo videli, bo itak vedno važne razlike entropij. Skratka, entropija po absolutni vrednosti nima ravno fizikalnega pomena, podobno kot recimo potencijalna energija, absolutna vrednost nima neke fizikalne vrednosti, ampak samo razlike, ne, ki si izberemo ničle, stvar dogovora. Ok, in zdaj lahko, ne, ta eksplicitni izraz lahko takoj komentiramo dva primera. Recimo, to razpenjanje v vakuum kaj imamo zdaj tukaj? Spomnite se, kako je s temperaturo pri tem? A se spremeni? Zdaj, če je to temperatura, ne vem, ena, koliko bo temperatura tega plina po tem razpenjanju? Enako T1, ne, ker v idealnem plinu je temperatura odvisna samo od kinetične energije teh molekul, njihova kinetična energija se pa nič ne spremeni, samo več prostora jim damo na voljo. Tako da temperatura je enaka, ne, tako na začetku kot na koncu. To pomeni, prvega člena ni, ne, in imam samo tole. Sprememba entropije iz tistega začetnega stanja v končno stanje je mr deljeno z m logaritem v 2 deljeno z v 1. In če je končna prostornina večja kot začetna, recimo, če je faktor 2, je potem to log 2. Skratka, je večja od nič, ne, dokler, če je le v 2 večja od v 1, in se torej ujema s tem, kar smo tukaj rekli. Neenakost, ne, delta S je večja od nič za irreverzibilni proces. Zdaj smo rekli, tisto je irreverzibilni proces. Skratka, ne, ja, pravilno smo dobili, ta proces je pač irreverzibilen. Se strinjate, ne, s tem računom. Drug je pa tisto, spomnimo se na moje C primer tukaj, počasno izotermno stiskanje tistega plina. Izotermni stisk. Če si zdaj za naš sistem, ne, rekli smo, to velja za zaprt sistem. V tistem primeru si zdaj za moj sistem moram vzeti plin plus tisti rezervar. Ne, ker to je zaprt sistem, ne, ki znotraj katerega se vse dogaja. Tako da moj sistem je zdaj, ne, plin plus rezervar. In kolikšna je zdaj sprememba entropije od začetnega v končno stanje? Ok, zdaj spomnite se na tiste puščice. Rekel sem, nekaj kuja se bo pretočilo iz plina v rezervar. Ker se temperatura nič ne spreminja, je posledično sprememba entropije samega plina. Zdaj, če ta Q štemo kot pozitivno, kadar teče od plina v rezervar, ne, potem se bo plinu entropija zmanjšala za minus dQ deljeno z T. Mislim, da smo imeli T nič tam. Ne. Zdaj, minus Q deljeno z T nič. Zatoliko se plinu zmanjša, ampak ta ista toplota bo pa pritekla v rezervar in se bo torej entropija rezervarju povečala za isti izraz, ne, ker isti Q priteče v rezervar, rezervar pa ima tudi isto temperaturo, to je nič. Seveda, to je prispevek plina, to je pa prispevek rezervarja. In oba se sešteta v nič, torej res proces je reverzibiln, tako kot smo tam povedali. In zdaj vidimo, ne, to, da je reverzibiln, zato je bilo ključno, da so ti dve temperaturi bili tukaj enaki. Ne, Q je itak enak, pač, ker to je ohranitev energije. Ves Q, ki odteče iz plina, pač priteče v rezervar.
Ampak da je pa ta kvocijent enak, pa potrebujem tudi, da sta obe temperaturi enaki. Zato smo morali delati to zelo počasi, zato da, se, da je ta temperatura plina bila vedno ne, kar enaka temperaturi rezervoarja. Če bi to hitro naredili, pa taka sprememba več splošnem ne bi bila reverzibilna, ne, ker bi bili ti temperaturi različni nič. Ja, sve mogoče zdaj ravno smo pri odmoru. Ja, dajmo narediti, da še odmor bomo potem. Še en primer bomo tukaj z mešanjem vode naredili, ampak mogoče to naslednjo uro. Kako vprašanje doma ali tukaj?